korš, sadno drevo. To je stara sadna vrsta. Se sedaj pripravlja, da bo cvetel. Tako izgledajo pripravljeni cvetovi, da se bojo odprli. In je polno po drevesu. Nas korš je cepljen. Star je 6 let in ker je cepljen, tudi ne treje zaradi. Tako izgledajo cvetovi, oziroma pripravljeni cvetovi, ki bojo sedaj v aprilu cvetel. Je polno, to so celi šopi cvetov, ki so sedaj pripravljeni, da se bojo odprli. Tako izgleda mlado drevo s korša. Polno cvetov. Veje sem malo upognil, da ne grejo preveč v pokončno rast. Tako izgleda prikrajšan skorš. Je pa praktično ogromno, ogromno cveti na stavko po teh vejah. Gledajo te cveti na stavki na skoršu. To je cepljeno drevo. Izredno zanimivi plodovi. V starih časih so jih uporabljali za zdravilo. Sedaj se uporabljajo tudi za konzumacijo, za namakanje v žganje, v sušijo se plodovi, tako da je nekaj posebnega. Plod, ki zori v septembru, oziroma pozna sorta, kakšna tudi še v začetku oktobra, odvisno od leta, področja sajenja. Tako da računamo, da bo čez kak teden cvetovi čisto odprti. Skorš v sadovnjaku, razbaznik v Krški vasi. V začetku aprila.